Prva, ko smo izvedeli, da je razkošičevanje piščanca, ker smo vsi tekmovalci dobili isto, seveda, takoj sem se malce ustrašil, lahko priznam, je bila naloga, ki sem jo najmanj vadil, ampak sem se odločil, zdaj zadnja naloga je, tole končam in je zaključeno tekmovanje, zato se moram potruditi. In ja, kolikor sem slišal od sodnikov, sem po razkoščevanju piščanca bil drugi najboljši, kar tudi sam nisem iskreno pričakoval. Ko pa sem prišel na tekmovališče, pa je vse postalo kot v šoli, kot sem vadil.